smo v Mariboru, na našem terenu. Lani smo bili tukaj drugi, tako da imamo še neke neporovnane račune, torej leto se želimo še malo više. V zadnjih letih je FIFA naredila tudi to, ne? Se pravi, da se lahko košarka igra v mednarodnem merilu, kar je pa tudi ena dodatna motivacija za vse ekipe. Zato se želimo priti na mednarodni turnir, seveda tudi finančne nagrade imajo svoj čar, ampak v prvi vrsti pa je le ta zmaga. Ne? To imamo, to željo za zmago, ta borba, to imamo v sebi, ne, in to je tisto glavno, ne, to plus mednarodni turnir, finančna nagrada pa je tista češnja na torto. O Bukareštu pa Lugano je odnesel Torex, ostaja še Tallinn, ki se bo delil v Kopru, pa jasno Paul Masters v Luzani, ki je pa kamer gre pa državni prvak. Na letošnjem turnirju, zaenkrat še nismo zmagali, na 10. obletnici smo izpadli v polfinalu s Torexom, na prvem turnirju smo bili isto proti Torexu prekratki, zanjšnja se stara pumpa v polfinalu izločila, smo imeli tudi neki težav s poškodbam, dobro, ostaja še danes, ostaja še Koper, pa jasno najbolj pomemben finale, ne? Ja, letos so zagotovo Torex tista ekipa, ki jo vsi izzivamo, ki se vsi želimo premagati. Zelo dobro igrajo, pošteno povedano, igrajo svojo igro, ne obremenjujejo se z ostalimi, tako da to je recept. Ne se obremenjevati z njim, igrati svoje, pač, enkrat bo prvi dan, ko bomo mi več zadeli, enkrat bo prvi dan, ko oni več zadanejo. V končni fazi, če igraš svojo igro, pa če daš vse od sebe, si nimaš konc koncev kaj učitati. Zmagali so že oba turnirja letos. Že pred tem so že lani so bili močni, zdaj je prišel še Ovnik zraven. Ovnik je brez njih zmagoval, zdaj so se združili. Tako da so trn v peti zagotovo, ampak igrajo pa lepo košarko, fair košarko. Zagotovo niso nepremagljivi, ampak so pa ekipa, ki se pa dejansko nikoli ne preda. Za marsikatero ekipo to pravijo, da se ne preda, pa se predajo, oni se pa dejansko ne predajo. Ne? In to njih najbolj drži pol v igri, ne, zaradi tega oni zmagujejo. Ekipa Torex ima, bom rekel, zelo kompletno ekipo. Imajo šut od zunaj, imajo prodor, imajo borbeno skok, željo po dokazovanju. Igrane akcije imajo, no. Tako da so res mogoče trenutno najbolj kompletna ekipa na turnirju. Najbolj lahkotno, bom rekel, najlepši igrajo. No. V četrtfinalu smo začeli dosti lahko, dopustili, da so se razigrali z meti od daleč. Zadeli so praktično vsak met za tri točke, ko smo pa začeli nekako loviti te razlike, smo pa nekako mogoče malo padli v moči, tudi na koncu zaslužena zmaga SKF-a. V torek smo imeli v narekovaj kar malo kompleksa. Na zadnji smo jih premagali v sezoni 2012. Tako da lansko leto nam jih ni ratali, so bili trikrat usodni za nas, oziroma dvakrat so bili na prvih dveh turnirjih na 10. obletnici pa v Novem mestu. Tako da danes pa smo vodili od začetka in jaz mislim, da danes nisem imel te čanse, da bi niti bliz pa še kamoli zmagali. Fajn je šlo, fajn dan je za nami, predvsem je razveseljivo to, da smo končno igrali svojo igro. Roman žoga sem zraven potegnil. Da se nismo obremenjevali z ničemer, da se nismo obremenjevali z drugimi, da se nismo obremenjevali z sodniki, da smo tudi smo zaostajali. Smo se pač držali tizjah, smo se zmenili. Igramo, čao, če smo na konc boljši, smo boljši, če ne damo pač roko. 6-3. Predvsem je pomembno gibanje. Sedna napaka, Jasmin Hercegovac, prosti met, Boban Tomič. Če si preveč statičen, tudi ne moreš imeti odprtega meta. Ne? Spravi se je večina metov posiljenih. Če se giba, lažje priješ do čistega meta in posledično si bolj natančen. Sedna napaka, izenačenje priložnost za vodstvo stare pumpe. Ta stara pumpa, vse jih poznamo. Ne? Na prejšnjem turnirju so bili usodni za nas v polfinalu. Igrali smo svojo igro, zadeli smo odprte šute. Poštartali so, na koncu se tudi njihovi igralci malo iznervirali, mi smo se na prejšnji tekmi.
Mirko Mulanič, 12-12. Prvo, jaz bom postavljal pik niže, drugo pa tukaj ga razvleč, se pravi, jaz ga bom zaprl, bo mogel je trati in znate pa je zastavljeno. Ajde. Tako kot vedno želimo zmagovati, tako kot smo takrat zmagali v Moskvi, tudi letos so cilji visoki. Seveda vse je odvisno od tega, kar narediš na igrišču, ampak definitivno je cilj finalni Masters, če se nam vse poklopi tako, kakor si želimo. Izenačenje. Točka zaostanka za staro pumpo. Pa prosta meta, pa zdaj le Jasmin Hercegovac, morda že za zmago. Naredi power! 10-18. Tole prosti met za zmago, ne glede na to, da je ostalo do konca še 8 sekund. 21. točka je zmagovita. Aleš Kunt za zmago. 21-18, SKF do zmage v Mariboru. Trika, tri, veš da bo pestro. Začenja se državno prvenstvo. Igramo po celi državi. Vesto, vesto. Se veš, če ti pravim.